Dolgočasno je. Kako si je doslej krajšala čas, vprašamo? Pa malo zaspala, pa malo televizor, vsega nekaj. Od spomladi ni več dolgočasja in monotonije. Gledanje v zrak je zamenjala vadba joge smeha. Skoraj da neverjetno je, da so v kliničnem centru vrata odprli sodobnim smerem in medicinski sestri Zvezda Niboševska dovolili, da bolnike med dializo nasmeje. Ja, kar fajn je. Še vedno učinkuje tale. Ja, drži. Vadba poleg smeha vključuje tudi dihalne vaje in nezahtevno telovadbo. Ho, ho, ha, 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 je! Kakšni so občutki? Ja, v redu, ne, super fantastični. Ne. Začetka se mi je zdel malo tako čudena, ne, ampak zdaj pa vidim, da res deluje. Ne. Zgolj preživeti ni dovolj, pomembna je kakovo življenja, so na vprašanje, zakaj so kot prva klinična ustanova v Evropi svojim bolnikom ponudili smejalno jogo, odgovorili v dializnem oddelku. Tukaj se izgleda poveča funkcija respiratornega sistema, pljuč, potem se poveča tudi deloma fizična sposobnost, potem se izloča endorfini. Ne le pri bolnikih, tudi pri zaposlenih je razpoloženje, odkar se več smejejo boljše. Smeh zmeraj pozitivno dene, za dušo in telo. In tudi potem v službo lažje prideti. Brez skrbi, vsekakor. S tako jogo bi lahko peljali tudi v drugih oddelkih bolnišnic, kjer bolniki med zdravljenjem preležijo ure, še pravijo v oddelku za dializo. Vsi, ki v bistvu so prisebni, ne, in ki niso zelo hudo bolni, bi absolutno profitirali od tega načina smejanja. Konča vodja dializnega centra in se še sam nasmeje.